Jeseniški hokejisti so monotonost napornih treningov, ki trajajo že od 14. februarja v minulem tednu, razbili z obiskom pokljuške planote, kjer so preverili svoje strelske sposobnosti. Tudi to je dobrodošlo, da malo razbijemo tisto monotonost, tako da malo zabave na snegu, malo streljana, da puške nastreljamo tudi tukaj na finale, tako da je pa kar naporno, no, ampak se pravim, to je nujno potrebno za finale. Imajo te prave naboje in jaz mislim, da jim mora tudi pak v gol, če bodo vsaj približno tako streljali na gol, kot se danes na tarče. V slabem mesecu dni se je 24 fantov, med katerimi sta tudi brata Fikrt, Tomas in Mihal, že dodobra seznanilo z načinom dela novega glavnega trenerja. Smo se vejeli takoj na začetku, ker pač kot igralec, kot vse, če nekdani igralec poznam mentaliteto in tudi fantin so pač vse skupaj sprejeli to, kakor se je dogovorjen bilo in mislim, da smo kar ena prijetna družba. V bistvu igramo na treningah, pripravljamo se na to, na ta derbi, čakamo Olimpijo in to je v bistvu vse, kar zdaj delamo. Po nepričakovani odpovedi pogodbe nekdanjemu glavnemu trenerju Jesenic in njegovemu pomočniku je zdaj vse na ramenih le enega človeka. Ne bomo govorili, kaj bo prej, da so mogoče določene stvari niso bile ponarejene, zato smo se odločili z upravljanjem odbor, da se pač to spele v okviru mene za vse in to mislim, da zaenkrat kar uspeva. Beseda v garderobi v zadnjem času ne teče več o financah in če je varjeti, bo temu tako še nekaj časa. Obveznosti do igralca bomo mi tako izpolnjene, tudi naslednje obveznosti, ki sledijo še do konca sezone, so sredstva zagotovljena. To nikoli ni niti bil problem, nekdo ga je pač umetno ustvaril in smatramo, da bomo mi sezono končali tako, kot smo si zamislili in tudi za nadaljevanje so plani že pripravljeni. Ja, zaenkrat smo v bistvu dobili vse laufa, tako kar bi mogli prej. Slišali smo tudi za naprej, da bo kakšna stvar porihtana, tako da pač sliši se obetavno. Ja, res se sliši obetavno in morda se bodo tokrat že znane obljube o financah le spremenile v dejanja in bo Podmežakla v prihodnosti vedno obsijana s soncem. Thank you.